Hello, hello! Dnevnik. V bajti sem odkrila elektriko in glavni ventil za vodo, tako da vsakič, ko se tukaj zbudim s prazno baterijo, zdaj končno sem ugotovila, da so varovalke in elektrika delujoča, zgleda nekdo plačuje za elektriko in za vodo, kar pomeni, da se elektrike ne sme ravno preveč trošiti. Torej, sicer telefon je majhen električni porabnik, kar pomeni, da pač se sem pa kaj za malo baterijo lahko napolne, da drugač pa ne smemo nič priklapljati, nobene luči prižgane, deluje vsa bajta razsvetljena, vse voda črno teče ven, tako res un amazing zakon. Da prvič sem tako v taki bajti, ki dejansko pazi svoji novi, ne, kaj je elektrika, tako da that's fucking amazing. Tole je pa plesen, ja? Zelo kruta, zelo kruta plesen, katere ne smeš oddihavati. Ja, jaz pa stojim raven tlele, super, tam se že dela tista črna. Priklapla, vodo sem priklopla in začela špricati iz vseh strani. Res uno, iz stene, iz tuša, iz tal, tako res. Nema šta nema, kje da ni voda tekla, no.